Lepo vas je videti po dolgem cajtu. Kakšno je bilo poletje? Dolg cajt, ne? Ne je bilo dolg cajta. Smo si ga uštimali, da ne je bilo dolg cajta. Ti pa imaš zdaj kakšen tek od zadnjič? Neč. Se pravi spet absolutna svežina. Čist neč. Tudi mene. Ne. Amore. Bravo. Ajde. Bravo. Bravo. 19. Ti si celo korono treniral. Ja, ma. Jaz sem bolj tiho tudi koronsko. Kaj to pomeni? Ja, ne. Kakšne energije, take svežine. Manjka teka, manjka intervalu. Ja, svetovnega tudi ne bo. Ja, vem, da nema. Več pa drugi. Nisi vredi. 40. Bravo, bravo, Simon. Še malo, evo. Bravo. Dobro. Ja. 4, bravo, bravo. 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 47. Bravo, bravo. Bravo. 40, bravo. Še malo, še malo, češče. Bravo, bravo. Lahko pokomentiraš najprej to ponudbo tukaj za tabo? Odlično, zelo zdravo, ampak v dolini na sendvičaka, verjetno zaradi korone. Ja, verjetno, ja. Ne, super, uravnoteženo, vitamini, minerali, cukr. To so pravi, to so pozitivni občutki, kaj pa odsotnost svetovnega prvenstva? Ja, škoda je, ne. Mislim, vprašanje je, če bo še kdaj taka taki formi, ko si. Letos, ja. Ja. Petra. Ja, var ne, res malo te zmatralo danes, ne? Ja, tako, v stilu sezone letošnje. No, ja, mi je bilo težko vseeno danes, ja. Noč ni bilo. Mogoče veliko, ker nekakšnem... V cilj je prišla nasmejana. Ja, ja, nasmejana, ja, ma noge, noge so bile pa. Bravo. Letos je pač tako, ko je, mi smo se odločili, da te tek speljamo. Res, da je trajalo kar nekaj časa z dovoljenjem, ki smo ga dobili par dni pred samim tekom. Rekel, za samo udeležbo smo zadovoljni, mislili smo celo, da bo prišlo kaj manj tekačo, glede na tudi, kar precej teko letos odpovedanih, po drugi strani pa zadovoljni gremo naprej. Misli so že naprej pri novem bubinem teku. Kar pa je dobro, je to letos, da smo tudi izpeljali pokal z primorske gorske teke. Pokalni tek, ja. Je tako, da se šteje tudi za pokalni tek. In ne, če vreme nam služi, je tudi tako. Nikolo. Bravo! Prvo na
tu je fajn nevarno, ne? Jaz sem šel polje, kjer imaš antibiotik vzeti. Vidim, bo za se... Vlada! Torej, pokali nekaj praktičnih nagrad. Jaz si ne snema intro. Kategoriji, absolutno. Marko Tratnik! Bravo! Evo, še ena energija, da preteče. Še eno Silvano, ne?